kuhar, star sem 27 let in se zadnjih 10 let ukvarjam s tekmovalnim turnem smučanjem. Poleti treniram v glavnem gorski tek in kolesarjenje, kar je sestavni del v bistvu priprave za zimske dele sezone. Glavni pripravljalni del se začne pol oktobru, november pa december, potem, ko se naredi zelo glavna količina tudi na smučah za zimsko sezono. Vek te klasične, pač brez klasične prehrane gre, pojem veliko testenin, tudi mesa, zelenjave, tako da pazim predvsem to, da pojem dovolj, da kakšne posebne diete nimam. Med samim treningom pa seveda pridejo upoštev predvsem športni dodatki. Tu uporabljam med samim treningom Vigor Fuel Train napitek in pa seveda za po treningu je pa top recovery. Moram reči, da se moj mulbar ful dobro odziva tudi v ekstremnih pogojih. Če je ful mraz, sem imel do zdaj zmeram probleme, ker so ploščice zmrzelne in jih, v bistvu iz takrat, ko sem jih najbolj rabil, jih nisem mogel pojesti oziroma sem jih mogel tajati pod majico in ne vem kje še vse. Zdaj v bistvu pa s tem nimam probleme, tudi če je minus 20, zunaj zmeram, vem, da lahko na vrh pojem ploščico. Trenirajte trdo, uživajte v treningu in da bodo pol tudi na tekmah uživali in zmagovali z lahkoto.